Torej, mogoče sem, preden začnem, pa verjetno je to večini od vas popolnoma jasno in nepotrebno omenjati celo, ne? Ker uporabljamo vse te izraze, pač polimer in plastika, zelo, zelo pogosto kot čista sinonima, pa nekako tako nista. Ne? Polimer je v bistvu snov z visoko molsko maso, to je makromolekula, ki je sestavljena iz ponavljajočih se enot, ki jih rečemo monomeri. In če si tako na kratko ali pa najbolj enostavno ponazorimo kot biserno ogrlico, recimo, ker je vsak biserček monomer. Ne? In polimer seveda ni samo tisto, kar se stavlja plastiko, ampak je polimer tudi celuloza, recimo DNA, pa vsi encimi, ki jih imamo v svojem telesu in tako naprej. In torej, to je v bistvu neka zelo čista snov, bi rekel skoraj, da kemikalija, lahko pa rečemo surovina. Ne, ampak se odlikuje potem, da ima to makromolekularno strukturo. Plastika, po drugi strani, pa je material, iz katerega nekaj naredimo. To je že v bistvu formuliran in pripravljen za uporabo. Najbolj enostavno je reč, seveda, da je to že nek granulat, ne, čeprav je lahko tudi kakšna druga oblika, iz katerega, ki jo damo lahko v napravo, v mašino za predelavo in naredimo izdelek. Ne. Poglavitna sestavina plastike seveda, in zelo poglavitna, to v 90%+ lahko, pa je seveda polimer ali pa mešanica polimerov. Sem tok, ne. In zdaj, če govorimo o plastiki, pa mislim, da je bilo to na nek način že pravzaprav omenjeno danes. Plastika, vsi vemo, je velika skupina različnih materialov, zelo pomembnih, industrijsko pomembnih materialov. Podatek, ki vse pove, po mojem, je letna svetovna proizvodnja 265 milijonov ton, to je bilo leto 2010. To je res velika številka in seveda pripelje do tega, da imamo uporabo plastike pravzaprav povsod. To so skoraj nenadomestljivi materiali, ki podpirajo naše sodobno življenje. Tako za varnost, ko gremo k zdravniku ali sedimo v avtu in žal uporabimo varnostne mehove. Za hrano, da lahko embaliramo, da je varna in zdrava. Da izoliramo bivališča, da se zabavamo. Prejšnji teden sem imel srečo, da sem lahko smučal, pa sem zopet občudoval, kako je pravzaprav vsa oprema iz plastike. Res, vsa smučarska oprema, skoraj da brez velikih izjem je iz plastike, še palce postajajo plastične. Pa seveda, naši otroci, ne, se tudi silno radi igrajo s plastičnimi igračami. Včasih je občutek, če bi oduzel plastiko, ne bi imeli igrač. Torej, ta material se je upredil v naše življenje do te mere, da ga težko iztrgamo. In to se še nadaljuje. Polimeri so potrebni pri vseh področjih, kjer se pričakuje velike rezultate, velike spremembe. Naprimer v biomedicini se polimere, tukaj ne bom govoril o plastiki, uporablja za vnos zdravilnih učinkovin v telo, v celice. Polimer se uporablja kot senzor pri detektorjih eksplozivov, ki jih uporabljajo v Iraku in Afganistanu. To je polimer. Gre za ceno veliko, veliko višjo kot katerakoli plemenita kovina. To je v bistvu zanimiv primer, ne? Ravno tega polimera za senzorje, kjer naredijo pravzaprav na vsake par let lahko eno sintezo, nekaj gramov, ta material uporabijo za izdelavo ne vem kakšnega velikega števila senzorjev za tako specializirano vojaško opremo, naprimer. Potem veliko se govori o vetrnicah, vetrni energiji, brez plastike nimamo vetrnic. Izolacija stavb, naprimer, prihranek energije, zopet plastika. Če želimo imeti fleksibilne elektronske sklope ali vezja, na čem? Na plastiki, seveda. Kaj tu piše? Plastics are root to fuel economy za avtomobilsko industrijo. Plastika je odgovor torej na izzive prihodnosti in zelo pogosto je povezana tudi z nižanjem izpustov CO2, če povzamemo. Seveda pa imamo še mnoge funkcionalne variacije na to temo. To je vse odlično. Kaj pa je težava s plastiko?
dve težavi sta pravzaprav. Skoraj v celoti je narejena na osnovi neobnovljivih fosilnih virov. To trenutno ni težava in verjetno še nekaj časa ne bo težava. Je pa to v bistvu neka načelna težava, ker to ni trajna rešitev, ki nas bo peljala recimo v neskončnost. Drugo pa je, da so to umetni materiali, s katerimi narava ne zna ravnati. To so materiali z strukturami, ki jih narava ne pozna, ne ve, kaj z njimi storiti. In seveda, ja, zakaj pa narava sploh prihaja v stik z plastiko? Ob takšni proizvodni, kot prvo, nekaj plastike zaide v naravo, pika. Tako je in tako tudi bo. Lahko se trudimo, da ne bi bilo, vendar 100-procentnega zajema teh materialov ne bomo imeli. Tukaj gre lahko za dva vidika. Eno so izpusti, recimo mehčala, monomeri, katalizatorji. Veliko se govori naprimer o BPA, ki lahko prehaja v hrano in je hormonski motilec. Lahko to nastaja pri proizvodnji, pri uporabi, torej na različnih korakih. Lahko pa gre za razpad materiala, ko zaide v naravo. Kaj bo z njim? Ta material je pravzaprav trajen v naravi. In tukaj je mogoče samo en primer, kaj se dela z odpadki. Ne? Torej, kakšna je celotna količina odpadkov in potem kakšni so trendi. Upada pravzaprav odlaganje na odlagališča in raste ponovna uporaba, ki jo sestavlja reciklaža in energijska izraba oziroma sežig. Torej, trend je pravi. Ne? Odpadkov nimamo več, manj jih odlagamo, več jih uporabimo. Seveda imamo še vedno neko veliko luknjo, ki je nezapolnjena. In če si pogledamo na tej strani, sicer je to težko berljivo, ampak vam lahko povem, kaj je. To je prikaz za leto 2010 ponovne uporabe plastičnih odpadkov v Evropi. Slovenija se nahaja tule in torej 100% imamo na tem koncu. Do sem je reciklaža, torej vsi ti svetli deli stolpcev so reciklaža. Slovenija je na približno 30%. Prav veliko višje verjetno ne bomo šli, potem je pa še energijska izraba, ki je pri nas nizka. Videli boste, da vse države, ki dosegajo zelo visoke procente, zelo blizu 100%, uporabljajo energijsko izrabo oziroma sežig. Torej, to je stanje, ki ga imamo trenutno, se izboljšuje in tudi ni pravzaprav tako slabo. Ampak ni vse v statistiki, koliko procentov tu, koliko tam. Ti materiali vstopajo v naravo in kot smo že prej gledali, lahko vidimo različne primere, kjer so res škodljivi, kjer so škodljivi za okolje, kjer so škodljivi za živali in navsezadnje škodljivi tudi za nas. Kje vstopa plastika v okolje, lahko jo odvržemo, lahko izdelujemo kompost, ki vsebuje plastiko in to seveda kam bo šlo, nekam v naravo. Zakaj je to problem? Zato, ker plastika, kot sem rekel, počasi razpada. Tukaj je nekaj ocen in boste videli pravzaprav, zakaj je ocena, koliko časa različni materiali razpadajo v morskem okolju. Plastična, torej plastenka, okoli 450 let. Seveda je to ocena. Ampak 450 let je velika številka oziroma dolgo obdobje. Seveda je težko gledati živali, ki trpijo ali umirajo zaradi plastike, ampak ta zadeva je v bistvu še malo bolj skrita. Mi v naravo spravljamo mnogo plastike, ki je ne zaznamo. Naprimer, ko peremo plastično ali pa recimo sintetično obleko, naprimer iz poliestra in tako naprej, vlakna se seveda spirajo, gredo v okolje. Ta vlakna najdemo v okolju, naprimer v vodnih in morskih okoljih, se ne razgrajujejo. Podatki kažejo, da nas se vežejo organska onesnaževala in tudi, da vstopajo v žive organizme. Naprimer v morskih okoljih najdemo plastične delce v organizmih, ki se prehranjujejo s planktonom. Potem pa gre to naprej po prehranjevalni verigi.
vse do nas lahko. Plastike je dovolj. Tako da, ne bi rekel, da je recimo kdo direktno ogrožen trenutno zaradi tega. Ampak gre za trend, da mi spravljamo v okolje nehote umetne materiale, za katere ne vemo, kako se bodo dolgoročno obnašali in kakšne učinke bodo povzročili. In to je tveganje, ki ga enostavno ne moremo sprejeti. Torej, kaj lahko seveda naredimo? Lahko naredimo prehod na bolj trajnostno plastiko. Iz večjih vidikov trajnostno. Lahko je zaradi mene reciklirana, lahko je na osnovi obnovljivih verov, lahko je biorazgradljiva, lahko zgolj povzroča manjše obremenitve pri proizvodni, predelavi ali uporabi. Lahko smo zgolj racionalni pri uporabi materialov. In rekel bi, eno je prosim, trajnostna uporaba, to je, da ne uporabljamo plastiko, kjer ni potrebno, oziroma, da jo uporabljamo, kjer je nujno. Jaz imam, pa verjetno vi tudi, mnogo primerov, kjer imaš ekvivalentno embalažo, naprimer, ki se razlikuje po masi istega materiala, za recimo okoli 30%. To pomeni 30% preveč vložka, preveč materiala, preveč obremenitev za isti izdelek. To ni racionalno. Ne? Pa ne gre za nič spremembo materiala, pa tako naprej. Ne? Pomembno je seveda, da imamo pravilno odlaganje in zbiranje, predvsem recikliranje in kontroliran sežig, da stvar ne gre na odlagališča in ne v naravo. Predvsem ne v naravo. In tisto, kar potrebujemo, v kar trdno verjamem, da potrebujemo neko koordinirano informiranje javnosti o koristih plastike in seveda odgovorno ravnanje z naše strani, kot proizvajalcev, strokovnjakov in tako naprej, kot tudi strani potrošnikov. Mislim, da moramo to gojiti. Da prijem pravzaprav na tisto glavno temo, o čemer govorim po tem dolgem uvodu, to je bioplastika. Bioplastika je termin, ki se ga uporablja predvsem v industriji. V znanosti se pogosto ne uporablja, ampak se ga pa upošteva, zato ker je pomemben ravno v industriji. Bioplastika je biorazgradljiva plastika, in ali plastika iz naravnih surovin, oziroma iz obnovljivih surovin, da se pravilno izrazim. Ne? Torej, biorazgradljiva in ali iz obnovljivega vira. Kar pomeni, da je lahko iz obnovljivega vira, pa ne biorazgradljiva tudi. Ne? Torej, imamo dva dela, ki imata seveda tudi presek. Torej, po viru imamo lahko obnovljiv ali neobnovljiv vir, ne? In material je lahko biorazgradljiv ali nerazgradljiv. Ne? Kar se tiče količin, ne? Prej smo rekli, plastika vse skupaj 265 milijonov ton, bioplastike je manj kot 1 milijon ton. Ne? Še dokaj pod to številko. Tako da pogosto se v tej fazi očita bioplastiki, ki je narejena iz obnovljivih virov, da uporablja vire, ki so potencialno uporabni tudi za hrano. Pri teh količinah to še ni težava. Seveda pa, ko se bo rast nadaljevala, ko se bodo količine povečale, na takšen način ne moremo iti naprej, da bomo uporabljali sladkor, škrob in tako naprej. Tukaj bo prišlo do sprememb in tudi do razvoja, tako da se uporablja odpadne obnovljive vire, oziroma potem tudi naslednje generacije obnovljivih virov. Ta zgodba uporabe obnovljivih virov, da se naredi plastiko, je v bistvu zelo stara. Stara toliko, kot so stari polimerni materiali oziroma plastika. Zato, ker zgodovinsko, ko še ni bilo petrokemijske industrije, so začeli plastiko izdelovati ravno iz obnovljivih virov. To je bil začetek polimerne kemije in gremo lahko nazaj do nitroceluloze, ko je Hayat naredil tisto odlično nadomestilo za krogle za biljard, torej nadomestilo slonovine. Takrat je bil problem torej 1850 ali 60, kadarkoli se je to začel, je bil problem isti,
kot ta, s katerim se soočamo danes. Ugotovili so, da zelo radi biljard igrajo, bil je popularen, ne, in so potem ugotovili, da slonov pač ne bo dovolj za toliko krogel, kot bi jih želeli imeti, ne, če sem rast nadaljuješ. Ne, in bilo potrebno poiskati material, so imeli razpis, kdo bo razvil nek material, ki bo nadomestil to slonovino. In tako je prišlo pravzaprav do nitroceluloze, mislim, nekako legendarno se govori kot mitično, ne, da vsake tog časa je kakšna počla, ne, ampak so potem tudi zlagoma ta problem rešili. No, ampak tako se je nadaljevali potem, naprimer tudi z galelitom, ne, kjer imamo kazein, torej protein z formaldehidom, ne, in na tak način se je delali plastiko. Ko se je razvila petrokemija, seveda se je stvar obrnila popolnoma drugače in smo šli na fosilni vir. Tako da danes večina plastike je iz fosilnega vira. Ne. Razlogi danes, zakaj se uporablja še vedno obnovljiv vir, je, da imamo določene monomere ali pa surovine, ki so enostavno dostopne in jih je težko drugače narediti. Primer je naprimer undekanojska kislina, ki se je uporabila tudi danes za poliamid 11. Poliamid 11 je iz obnovljivega vira. Ne? To je poliamid, sicer malo poseben, ne? Ampak iz ricinusovega olja. Ne? Torej, tukaj gre za klasično uporabo obnovljivega vira. Stvar pa seveda ni biorazgradljiva. Ne? Kot tak moderen primer uporabe obnovljivega vira, pa kaj lahko naredimo, tudi ko gremo v smer nerazgradljivega materiala, to je še vedno bioplastika, je biopolietilen. Ne? Tukaj uporabljamo obnovljiv vir, začne se zadeva iz sladkornega trsa, torej dobimo sladkor, fermentiramo do etanola, etanol se dehidrira do etilena in polimerizira kot običajno do polietilena. Ne? Torej, mi pridemo do čistega ekvivalenta polietilena iz fosilnih goriv, ista struktura, iste lastnosti, ki pa je 100% na osnovi obnovljivega vira. Ne? In to lahko dokažemo, preverimo tudi z testom standarda, ki to dovoljuje, torej, ki opisuje ta dokaz. O tem bo še govora kasneje. Seveda material ni bil razgradljiv, seveda ne. Količine, pravzaprav proizvodne, so relativno visoke tega in tako osebno mislim, da je tukaj vprašanje učinkovitosti tega pristopa. Recimo učinkovitost same fermentacije, ko gremo iz glukoze, fermentiramo do etanola, izgubimo 1/3 ogljika. Ne, to ni najbolj učinkovita fermentacija, poznamo boljše, ampak to je recimo primer. Torej, obnovljiv vir, pa prijemo do neobnovljive plastike. Meni je bolj všeč biorazgradljiva plastika, seveda. Ta ima uporabnost umetnih polimerov, torej sintetičnih, in potem pod določenimi pogoji in v določenem času razpade na okolju nenevarne spojine in razpad vključuje vsaj na nekem mestu biorazgradnjo. Biorazgradnja pravzaprav pomeni, da mikroorganizmi biorazgradljivo plastiko presnovijo. In zato je seveda zelo smiselno uporabljati gradnike, ki so naravni ali pa vsaj naravnim podobni. Ne? Ker narava zna ravnati z naravnimi strukturami. In torej, če mi iz naravnih struktur, recimo iz glukoze, da rečemo tem, ali pa iz škroba, pripravimo plastiko, je verjetnost velika, da bo narava to znala prepoznati in potem enostavno pojesti, da tako rečem, presnoviti. Ne? Ker ko mi kemijsko spreminjamo naravne strukture, ni potrebno običajno prav velik, ne? Da jo spreminjamo toliko, da jo narava več ne prepozna kot hrana in potem ni več jo razgradljiva. Ne? In tukaj so različni pristopi, ne, pri uporabi teh naravnih gradnikov in podobnih. Ne. Mi lahko uporabimo naravni polimer, naprimer škrob, kolagen, hitosan, take zadeve. Jih primerno obdelamo toliko, da ne postanejo za naravo nerazpoznavni in naredimo iz tega material. Lahko modificiramo naravni polimer, primer tipičen je viskoza. Ne, ali pa razne variacije celuloze. Ne. Celuloid je
tipičen primer. Ne. Lahko pa naredimo umeten polimer, ne. Kot je polimlečna kislina, medtem ko no, poliglikolna kislina, tudi polikaprolakton. To so vse v bistvu umetni polimeri, ki jih v naravi ni. Polimlečne kisline v naravi ni. Ne. Mlečna kislina se tvori recimo v naših mišicah, polimlečne kisline pa v naravi ni. Ne. Tako da, tukaj so pristopi različni in bi jih nakratko potem predstavil naprej. Sedaj, da imamo različne umetne biorazgradljive polimere, ki so po kemijski strukturi v glavnem pravzaprav poliestri. Poliestrov je v naravi veliko, to je vez, ki se lahko hidrolizira in torej jo mikroorganizmi, encimski sistemi in tako naprej prepoznajo. Imamo različne variante, lahko so alifatski, lahko so aromatski, razni kopoliestri. Ni nujno, da imamo hetero atome v sami polimerni verigi, lahko gre tudi za polivinil alkohol, ki ima celotno osnovno polimerno verigo iz oglikov. Ne. Lahko so poliamidi, amidi seveda slični proteinom, tukaj gre lahko za različne variante in potem seveda še druge opcije, ki pa so manj običajne. Ne. Poliolefini niso biorazgradljivi sami po sebi, verjetno pa kdaj tudi bodo. Ne kar sami po sebi, ampak z neko modifikacijo oziroma spremembo. Da si pogledamo te različne opcije. Ne. Torej, primer, da uporabimo naravn polimer, pa ga toliko predelamo, da naredimo lahko biorazgradljivo plastiko, je termoplastični škrob. Škrob ima polimerno strukturo, je granularna, s katero imamo kaj početi pravzaprav kot material, zato ga je treba narediti termoplastičnega, ne, kot plastično maso, kar naredimo pod vplivom toplote, mešanja in plastifikatorjev in se uporablja lahko potem kot plastika, zelo podobno, z različnimi pomagali, recimo z polikaprolaktonom, z polihidroksialkanoati, torej kot majhnimi dodatki, zelo uspešno kot nadomestilo za običajno plastiko. Uporablja se lahko v kompozitih, mešanicah, večplastnih materialih. Čekajte, če imam tukaj mogoče kakšne primere. Primerov imamo kar nekaj, se ne vem, verjetno primere poznate na nek način, ampak mogoče pa tudi ne čisto vsi. Lahko tole pošljem okol. Tukaj je nekaj primerov, kaj se vem, škrob, ne. So tele penjene rožice, uporablja se tudi za naprimer laminiranje papirja, ne, tako da imaš potem na koncu kozarček, ki je primeren za kompostiranje. Ne. Drugače je to narejen z neprimernim polimerom. Torej uporab tega je kar nekaj, recimo kaj sem tukaj imam nekaj primerov, ki bom potem mogoče še malo bolj dal. Torej vrečke vsi poznamo, ne, ki so na vtip malo drugačne. Potem pa tudi, naprimer, druge oblike, v katerih lahko potem še govorimo naprej. V glavnem omogoča vse različne načine predelave in kot sem prej govoril tudi, ne, Novamont in njihovi materiali za imenom Mater B so pravzaprav najbolj prisotni na trgu, čeprav obstajajo tudi drugi. Ne. Polimlečna kislina, ne, ali polilaktid je malo drugačna zgodba. Torej, tukaj ne vzamemo naravnega polimera, ampak vzamemo pravzaprav nekaj, kar lahko fermentiramo. Naprimer glukozo, sladkor. Ne. Fermentiramo do mlečne kisline. Torej, mi si naredimo s fermentacijo, torej po neki naravni poti, ne, si naredimo monomer. Potem pa tega kemijsko, čist kemijsko, sintetično, predelamo najprej v dimer in potem v polimer. Ne, cikličen dimer je laktid in potem v polimer. Ne. Ta zadeva je popolnoma umetna, to smo se mi spomnili, sintetična, ne? Ampak še vedno ti materiali so biorazgradljivi. Lahko delamo kopolimere, tukaj imamo tudi v bistvu kiralnost, možno same
same mlečne kisline, tako da lahko delamo različne, ko polimeriramo D in L monomere lahko, ne, potem z kombinacijo teh imamo različne lastnosti, torej recimo različna tališča ali pa različno kristaliničnost. To nam vpliva seveda na same lastnosti, ne. Imamo pa različne seveda tudi monomere, če gledamo ta cikličen laktid kot monomer za samo proizvodno. Največji proizvajalec tega materiala, ta material je tudi seveda na trgu, ne, to so ravno takli materiali, ne, se lahko damo okoli, tudi verjetno vsi poznate, ne, kako to zgleda, polimlečna kislina. Največji proizvajalec je NatureWorks oziroma Ingeo, ki ima relativno visoko kapaciteto, potem pa Purag, Kingfas, Kitajska, o katerem bomo danes verjetno še nekaj slišali. Material je poliester, se ga da obdelovati običajno. Omejitev je pri temperaturi, seveda, torej relativno nizke temperature zdrži in je biorazgradljiv. Še en primer, drugačen, polihidroksialkanoati. To polihidroksialkanoat je alifatski biopoliester. Rečem biopoliester ali zelo pogosto se reče tudi biopolimer lahko. To pomeni, da gre res za naravni polimer. Naravni polimer, ki ga mikroorganizmi, ne vsi, ampak nekateri, ampak to so naravni mikroorganizmi, nemodificirani, nimajo nič posebnih sprememb, to niso gensko spremenjeni organizmi, torej naravni organizmi, mikroorganizmi, ta material proizvajajo. Točno tako, kot je tukaj narisan, v taki, taki ali taki obliki. Polihidroksibutirat, polihidroksivalerat, polihidroksibutirat, valerat, kopolimer in seveda imamo še druge opcije, ker je to generično ime. Zakaj mikroorganizmi to proizvajajo? To je njihova zaloga energije. Ko so pod pogoji, da ne morejo rasti, torej nimajo dušika običajno, imajo pa dovolj ogljikovih surovin, oni proizvajajo ta polimer kot skladišče energije, predvsem energije in materiala. Ne? Rast ne morejo, lahko pa proizvajajo za naprej vir ogljika. In ga delajo? Čist naravno. Ne? To je ekvivalent škroba v rastlinah ali glikogena recimo tudi v naših telesih. Čist je ekvivalent. Kar je zanimivo seveda je, da jih z manipulacijo pogojev lahko spravimo, da proizvedejo toliko tega materiala. Torej, vse te granule, to je poliester. Ne? To se dela torej za fermentacijo, ti fermentiraš, te organizmi rastejo, ko dosežeš seveda nek optimum, enostavno biomaso vzameš ven, ekstrahiraš polimer in to je termoplastični poliester. Tamle v škatli imate nekaj primerov, ne, kako ta material zgleda. Ta material je, kar se mene tiče, res nekaj posebnega, ne, glede na to, da je biopolimer, to je res naravn polimer, torej je biorazgradljiv, seveda, in ima odlične lastnosti, hkrati pa zaradi tega, ker lahko uporabljamo različne monomere, ne, omogoča, da se zelo manipulira tudi lastnosti. Kaj se doseže dejansko res dobre lastnosti. Kaj se da uporabljati, ne, kot vir, da hranimo te mikroorganizme, da rastejo. Seveda, sladkor je vedno na voljo, ne, da uporabljamo, ampak dela se tudi na uporabi, predvsem uporabe odpadnih virov, kot so naprimer sirotka. Sam sem sodeloval v enem evropskem projektu, kjer smo sirotko zelo uspešno uporabljali, torej tukaj se uporablja predvsem laktoza. Posebnost pa je, da moraš imeti halotolerantne, torej na sol odporne mikroorganizme. Ko se uporablja recimo glicerol, odpaden stranski produkt iz proizvodne biodizla, kostna ali mesna moka, predvsem kot dušikov vir, živalske maščobe. Tako da tukaj kar nekaj opcij. Glavni proizvajalec do zelo pred kratkim je bil Teles, je bil to en joint venture, ki pa je žal kakšen mesec nazaj razpadl, tako da trenutno ne vemo, kaj bo z njim. Imeli so v bistvu čudovit material, ne. Tudi začela so jim naročila iti gor, ne. Ampak
so se iz poslovnih razlogov odločili, da je ta stvar bila zaključena, ker mislim, da bo na trgu povzročilo veliko težavo. Obstaja pa seveda že tudi proizvajalec na Kitajskem, ki zelo uspešno proizvaja te materiale. Torej, jaz sem vam te primere dal kot različne pristope, kako lahko prijemo do biorazgradljivega polimera. Torej, poti so različne. Ne? In želel bi vam ravno to povedati, poti, kako priješ do biorazgradljivega materiala, pravzaprav niso pomembne. Pomembno je, kaj na koncu dobiš. Kakšna je struktura končnega polimera, da bo ta potem eno uporaben seveda in drugo razgradljiv. Obstaja še seveda naslednja varianta, ki je predvsem prikazana v raznih poliestrih, ki se jih naredi popolnoma sintetsko. So narejeni iz neobnovljivih virov in so biorazgradljivi. Ne, tako kot recimo, to so lahko alifatski, lahko so alifatsko aromatski. In imamo, naprimer, polibutilen sukcinat, sukcinat adipat, polikaprolakton, imamo tudi modifikacije PETA, torej polietilen tereftalata, torej imamo že aromatski del noter, polibutilen adipat tereftalat, PBAT, ne, in tako naprej. To so materiali, ki se tudi pojavljajo že na trgu, naprimer Ecoflex od BASF-a je verjetno eden bolj znanih. Ne? Ampak torej, ti materiali so pa narejeni čist kemijsko iz neobnovljivih virov in so biorazgradljivi. Obstaja tudi vodotopni polimeri, seveda recimo polivinil alkohol, etilen vinil alkohol, ki je recimo se ga kot, ne uporablja kot plastiko samo običajno, ampak kot bariero za kisik, ker je relativno drag. Kje se te materiale uporablja? Zdaj, imamo v glavnem dva dela, kamor poraba sega. Eno je seveda nadomestek običajnih vrst plastike, kjer govorimo o velikih količinah in seveda mora biti cene nizke. To je seveda velik izziv za te materiale, ki želijo vstopati naprimer v embalažo, vreče za smeti, embalažo za hrane, kmetijstvo, razne folije, izdelki za enkratno uporabo, jih lahko vidite verjetno, ne, tam krožijo okoli, tkanine, delne potrebščine, vodotopni, biorazgradljivi polimeri, recimo za doziranje raznih snovi, da nimaš potem odpadka na koncu. Torej, gre pravzaprav za uporabe, ne, kjer je težko ločevati odpadke, težko reciklirati, naprimer, kaj jaz vem, pri izdelkih za enkratno uporabo, recimo jedilne potrebščine. Ne. Če vi lahko embalažo oziroma potrebščine skupaj s hrano daste kompostirati, ne, veliko bolj enostavno, kot če morate to ločevati, druga alternativa pa je seveda, da daste na odlagališče. Ne. Pa boste spet tam ustvarjali v bistvu izgubo oziroma neučinkovitost. Ne. Druga uporaba seveda je popolnoma na drugem koncu spektra, tukaj gre za predvsem biomedicinske namene. Količine so majhne, cene visoke oziroma sploh niso ovira, gre pa za to, ne, da tvoja funkcionalnost materiala izboljša storitev predvsem za pacienta, za zdravljenje in tako naprej. Tukaj gre lahko za kontrolirano doziranje zdravilnih učinkovin, lahko gre za vijake, tkivni inženiring, razne ustavke in tako naprej. Cilj pa je, kot sem rekel, boljše zdravljenje. Naprimer, ni potrebna ponovna operacija, da odstranijo kovinski vijak, ampak se lahko biorazgradljiv vijak resorbira, torej se razgradi, ko opravi svoje delo in izgine. Ne. Kot sem rekel, gre pa za majhne količine in visoke cene, tako da to je čist drugo področje. Ne. Mi stalno govorimo o biorazgradnji. Ne. Kaj pa je pravzaprav biorazgradnja? Ne. Biorazgradnja je nekaj načelnega, pravzaprav, ko govorimo samo o biorazgradnji. Torej, razgradnja mora biti popolna,
In na njo lahko vplivajo abiotski in biotski faktori. Torej, lahko je prisotnost vode, pa vam poteka hidroliza pod vplivom toplote, lahko ultraviolična svetloba na to vpliva. Ampak imeli boste seveda tudi en biotski del, kjer boste pravzaprav material na koncu presnovili. Prva stopnja je običajno fragmentacija. To je čisto mehanski del, da material razpade. Tukaj gre za v bistvu nek makroskopski razpad in pretvorbo do nizkih, torej nižjih molskih mas, ki jih lahko potem mikroorganizmi presnovijo. Druga stopnja pa je mineralizacija. Mineralizacija zato, ker organski material pretvorimo v anorganski. Recimo, če si predstavljamo ogljik iz glukoze, pretvorimo v CO2. CO2 se smatra, da je anorganski. In to je pa seveda presnova pod vplivom mikroorganizmov. Kemijski mehanizmi, ki pri tem potekajo, so v bistvu zelo enostavni in lahko rečemo, da poteka hidroliza ali oksidacija. To je najbolj poenostavljen pristop seveda, lahko pa poteka ena ali druga opcija na mnogo različnih načinov, z različnimi encimi, lahko biotsko, lahko abiotsko, ampak v glavnem poteka v bistvu samo to, ali hidroliza, ali oksidacija in seveda kombinacija obojega. Če tako na hitro pogledamo, torej fragmentacija lahko poteče pod vplivom mikroorganizma ali seveda vseh abiotskih faktorjev, medtem ko mineralizacija, recimo do vode in CO2, pa samo po biotski poti. Kako biorazgradnjo merimo? To je v bistvu veliko vprašanje. Zdaj, prva zadeva, ki jo lahko pospravimo, je tisto, kar je naravno. Če se drevo podre v gozdu, bo razpadlo, to vemo, in po tej analogiji, vse, kar je naravno, se smatra, da je biorazgradljivo. Torej, zato ni treba dokazovati, da je biorazgradljivo. Je pa zelo malo plastike, ki bi jo v naravi lahko našli. Mislim, da je polihidroksialkanoat skoraj edina plastika, ki jo lahko dobimo v naravi. Za druge zadeve pa seveda moramo razgradljivost, biorazgradljivost dokazovati in preveriti. Predvsem je to vprašanje hitrosti. V kolikem času se bo zgodilo? Vse na koncu je razgradljivo in verjetno tudi večinoma biorazgradljivo, če je organsko. Ampak se to mora zgoditi v nekem realnem času in zato je potrebno določati okvire in zato imamo standarde, ki to počnejo. O tem bo govorila kolegica kasneje. Osnovni princip biorazgradljivega polimera pa je pravzaprav pretvorba ogljika iz polimera v CO2. In to je tisto, kar se meri. In to je popolnoma isto, kot ko mi zaužijamo hrano, sladkor ali jabolko ali karkoli, in potem izdihamo CO2, uporabimo pa energijo. To je osnovna poanta. To je biorazgradljivost polimera. Torej, ogljik gre v CO2. Edina, recimo, druga opcija je, če smo pod anaerobnimi pogoji, seveda gremo lahko v metan. Ampak anaerobni pogoji so bolj redki. Je pa to druga varianta, seveda. Ko se to naredi, testira se pretvorbo materiala v CO2, gleda se, kakšna je konverzija, torej pretvorba, in v kakšnem času. Recimo, ta krivulja tukaj prikazuje, da dosežemo 65% pretvorbe v, kaj je to, v recimo 40 dnevih. To recimo ne bi zadostilo certifikatom za, oziroma standardom za biorazgradljivost. Poteka pa običajno tako, da imamo začetno fazo, ki je počasnejša, potem je zelo hitra pretvorba, potem pa dosežemo plato. Takšen test, temu testu se reče respirometrija, in edino opremo, naprimer v naši državi, ima trenutno Center odličnosti polimerni materiali in tehnologije, ki omogoča takšne teste v okviru določil standardov na tem področju. Na osnovi standardov in testov je potem celoten sistem certificiranja,
o katerem bo moja kolegica tudi govorila naprej. Certificiranje je pravzaprav zagotovilo potrošnikom, da je material biorazgradljiv. Zato, ker kot sem rekel, ko boste vi dobili nek izdelek, nek material v roke, je to biorazgradljivo ali ne, ne vem, lahko je polistiren, lahko je pa polimlečna kislina. Ne, ne morem vedeti. Zato je potrebno imeti oznako gor, ki lahko verjamem. Ni dovolj, da nekdo napiše gor biorazgradljivo. Ali pa da da proizvajalec izjavo za svoj material, da je to biorazgradljivo. Jaz sem takih certifikatov že videl veliko. Napiše gor certifikat na veliko, ne? V bistvu je pa to izjava. Izjava o svojem materialu, ne da nekdo tretji to reče, potrdi, certificira. In to potrebujemo. Mi potrebujemo sistem, ki dokazuje nedvoumno, in tako da se ne da, da ni potrebno dvomiti, da je material takšen, kot se trdi. Mogoče zdaj po tej dolgi zgodbi, kaj je pravzaprav prednost bioplastike pravzaprav? Zakaj bi zdaj vse te plastike, ki nastanejo tako, pa so komplicirane, pa težko jih je dobiti, pa drage, sploh uporabljali. Prednosti sta dve. Na dveh točkah imamo prednost. Pri nastanku, če uporabljamo obnovljiv vir, ne, če uporabljamo obnovljiv vir, se približujemo temu, da smo CO2 neutralni. CO2 neutralno, ne, seveda je bolj trajnostno, ker ne pretvarjamo ogljika iz fosilnih virov v CO2 v atmosferi, ne, naprimer. In potem pri drugi točki, pri izginotju tega materiala, ko ta material izgine, ko ga nehamo uporabljati, ko postane odpadek, imamo opcijo, da ta material da se biološko pretvori v naravne snovi. Torej, nimamo tujka v naravi. Če ta zadeva gre v naravo, pa ni namenjeno, da gre v naravo. Ampak bo razpadla. Ne? In če to povežemo skupaj, imamo plastiko, ki postane del naravnega kroženja snovi. In to je pravzaprav tisti cilj, da mi zintegriramo plastiko, kot jo poznamo, kot umeten material. Integriramo z naravo skupaj. Če gledamo običajno plastiko, pa upam, da je to nekako, da bo mogoče razumeti iz teh slik, ki sem jih sestavil. Če vzamemo navadno plastiko, ne, porabljamo sicer naraven, ampak fosilen vir, recimo nafto. Naredimo plastiko. Po kemijski poti naredimo plastiko. Ta plastika lahko jo pretvorimo v CO2, recimo preko sežiga ali česarkoli. Ne. Lahko pa gre v naravo, torej dobimo CO2, lahko pa gre v naravo, kjer ostane tujek. Nerazgradljiv tujek. Ne. Torej, plastika v tem krogu pravzaprav ostaja izven narave, žive narave, obnovljive narave. Torej, uporabili smo neobnovljiv vir, čeprav naraven, ne. Potem smo pa pretvorili ogljik iz fosilnega vira v CO2, ali smo pa naredili tujek, ki je zrmena lahko na odlagališču. Ne. Ampak je tujek, še vedno. Narava nima z njim kaj početi, ne ve, kaj bi z njim počela in pač čaka neke boljše čase ali pa neke zelo, zelo dolge časovne okvire. Če uporabljamo ta pristop bioplastike, torej obnovljiv vir, pa potem na koncu biorazgradnjo, povzamemo material, ki je obnovljiv, naraven, ga pretvorimo v plastiko, ki je ravno tako uporabna kot ta umetna plastika. Potem, ko jo pa zavržemo, imamo pa opcijo, da zopet integriramo to plastiko v naravni tok okrog. Preko kompostiranja, na primer, in dobimo zopet naravne sestavine, ki ne izstopajo iz narave, niso tujek. In torej na nek način prijamo do tega, da je ta plastika ravno tako kot list ali pa drevo, ki črpa surovine iz narave in potem, ko se drevo podre, to drevo enostavno ponikne nazaj v naravo. Ne? In to nam omogoča pravzaprav bioplastika, da zintegriramo plastiko v to naravno kroženje.
Ne? To je tista bistvena prednost. Samo na kratko bi komentiral še okso razgradljivo plastiko. To so materiali, ki se pojavljajo na trgu, ki se jih aktivno promovira. Princip tukaj je takšen, da se vzame nerazgradljiv material, polietilen, polipropilen običajno, se mu primeša katalizator, ki pospeši oksidacijo. Oksidacija lahko poteka termično ali foto, torej z fotoaktivacijo, lahko je tudi oboje. In kaj se zgodi? Ta katalizator pospeši oksidacijo, material oksidira, torej polimer se poškoduje, krajša se molska masa in pride do spremembe mehanskih lastnosti in do fragmentacije. Vsi ste že kdaj imeli tak material v rokah, ko se spremeni pravzaprav v prah. Ne? To, da se spremeni v prah, pravzaprav ni biorazgradnja. Ne? Tukaj nismo imeli še v bistvu nič bio nikjer. Obstaja standard, ASTM, torej ameriški standard, ki omogoča merjenje biorazgradnje, ki deluje na isti princip, pravzaprav kot za tiste preomenjene materiale, s tem, da omogoča daljše obdobje, tudi do 2 let, da se to testira. Ne? Ta biorazgradnja še ni bila dokazana. Ti materiali se premikajo v to smer in osebno verjamem, da bo tehnologija izpopolnjena, tako da bo ta standard zadoščen. Torej, da bo dokazana biorazgradnja fragmentov, ki nastanejo za to začetno oksidacijo. Trenutno pa tega še ni. Ne? Tako da to vsaj še ni biorazgradljivo, ni primerno za kompostiranje in se pojavlja na trgu, kjer se tudi zelo aktivno in agresivno prodaja. Torej, recimo, vi ste verjetno že vsi imeli stik s tem, vaša odločitev je seveda, ali takšen material uporabljate, ker določene zadeve omogoča, seveda. Ne? Ampak mislim, da je pravilno, da veste pravzaprav, kaj to je, na kateri stopni je. No, izzivi za prihodnost na tem področju, eno, visoke cene. Čeprav vam lahko povem, da na naši konferenci v Bologni, ne, tokrat prvič, ne, ni bilo govora o tem samo, koliko je ta plastika predraga, ampak se je govorilo o drugih zadevah. Kaj je mogoča in kjer ta cena ni bila več problem. Tako da stvar gre v to smer. Pred nekaj leti je bilo vedno pač rečeno, to je predrag material, ga ne bomo uporabljali, ga ne uporabljamo. Temu ni več tako. Izziv je tudi, recimo, prehod z kompostiranja na sežig, ne, da dobiš ne samo CO2, ampak CO2 plus energijo. Drugače, to energijo spustijo mikroorganizmi pač v obliki toplote. To ni popolnoma napačen pristop. Prehod z primarnih na sekundarne obnovljive vere, tako da bomo šli iz sladkor, olj in tako naprej, primarnih virov na odpadke. Izziv tukaj seveda so gensko spremenjeni organizmi. Mnenja so tu deljena, da ali ne. Sam se ne bi opredelil, čeprav mi ta rešitev ni najbolj blizu. In seveda dolgoročna trajnost, če mi začenjamo uporabljati naravne obnovljive vire, seveda ne smemo izčrpati vira. Ne? Torej, do kam lahko gremo? Če enostavno vzamemo spet analogijo iz gozda, ne? Koliko lahko gozd izsekavaš, dokler ti ne izgine. Ne? To so pa izzivi, ki ostajajo za naprej. Torej, s tem bi zaključil. Na voljo sem vam za vsa vprašanja. Najlepša hvala za pozornost. In končal bi z to mislijo, ne, da dajmo tudi za uporabo takšnih materialov izboljšati ugled plastike. Mislim, da je to cilj, ki ga imamo lahko kar kot skupnega. Torej, najlepša hvala.